Ja, ampak jaz nimam Facebooka zato, da bi svoje osebno življenje razgrinjala. Tudi črto sem si v politiki sami postavila, da kje spustim medije in kje ne več, ker če tega ne narediš, se ti enostavno lahko zmeša. Ker ta vse prisotnost medijev je res enormna in ta želja vedeti do zadnjega milimetra čisto vse je, pač, je res velika in mora znati potegniti mejo. Jaz imam vse te načine komunikacije predvsem zato, da pač delim z ljudmi svoje stališče o tem, kar se dogaja. O politiki kot tak, o moji politiki, strankarski politiki ali pa o nekih družbenih fenomenih, nekih socioloških zgodbah, ki se dogajajo okoli nas, da bi jih obveščala, ne vem, da sem šla pa zdaj na kavico s prijatelji, tega pač ne počnem. Mislim, da to ne sodi na internet.